dansar vi, några på vad vi, konec tidna igrat in pi. Pivce in pa muzikante, ugostilno per Franci. Nocoj zabava je vesila, spi, pojemo, plišemo, rajamo. I spimo polne čaše vsi, odvrzimo skrbi. Nocoj zabava je vesila, spi, najnišče ne ostane sam. Tak je glasba se razliga, prehitro nov bo dan. Draga družba, dobrodošli spet v gostilni pre Francet. France ima danes tako družbo, ki jo cela Slovenija nima. Tak aplavz lahko da moja družba, ki ga nobena druga publika ne more dati. In lahko vam rečem, da imamo na odru take goste, ki jih Slovenija nima. Fantje z vasi so prišli, da nam zapojejo, zaigrajo in nas popeljejo v današnji večer gostilne pre Francet. Talenti vas čakajo, Hervin Jakončič vas čaka, Marjan Smode vas čaka in še veliko presenečen. Poglejte nas do konca. Planine crat, gregor strmine, ko so soncu prebujajo, da pa mu čas še lepše mine, vzame sam pod iklico. Pred njim vabi, bo pozibava, na hrbnik mi se sem tetja. Planinca pa, boli že glava, ostala pamet je doma. Kervišinska ga razlika je do konca zmišala, bolj počasta proti vrhu, bolj pošiči mu je bila. Nič več gledal mi v dolino, proti vrhu je zijal. Gavrili prezgled, v grihe zapeljal, ker tako pač kniga piše. Halalari, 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 da na tisoč grih se briše. Halalari, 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 halalari,
Da da pisać grij se brisze. Halala wiala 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 wiom. Šlasta proti vrhu, bol pošiči mu jebla. Nič još gledal ni v dolino, proti vrhu je zijal. Ga prili prezgled, v grih je zapeljal. Jer tako pač knjiga piše. Halalari, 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 da nad tisoč grih se briše. Halalari, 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 ker tako pač knjiga piše. Moški, glas tak žameten, ni za glasa, veste, kaj to dela. To ženskam kolena trese. Ne? Ne vem, če ste kdaj slišali, ampak moški z najnižjim in najbolj žametnim glasom v Sloveniji je Hervin Jakončič. Mlade srečne dni brez sramu, ko bila je mladost bjeli cvet, ki je rasel za dni, ko živeli bi srečni pravljici. Ko bi znal, ko bi mogel in zmogel, pričaral bi dni. Tiste naše srečne dni, brez strahu. Ko bila je mladost, rdeči cvet, ki dehtel je za dni. Ko živeli bi, ljubezni brez laži. Zdaj sem le še poet in kitara, moj beli je cvet, cvet brez skrbnih mladih dni, ki jih ni. Zdaj sem le še poet in kitara, moj rdeči je cvet, meni še dehti upanju živi.
Hervin je Končić, dobrodošel v gostilni Prefrancet. Povej mi, Hervin, ta nizak moški glas, odnegdaj že tako pojaš, ali je bilo to zgolj želja? V začetku sem jaz bolj visoko pel, potem sem začel zmeraj nižji pet, zdaj še pa nižji pojem, različno pojem. Kaj bo pa bolj čez 10-15 let? Ne vem. To je pa prezdaj. Prosim, ja. Ti poješ tudi take svetovne uspešnice. Ja, seveda, ja. Seveda pojem. Slišal sem te pet celo večerni zvon, če se ne motim. Tudi. A res? Ja. Danes ga ne boš, ampak za publiko. Enokratko. Ja, enokratko. Dejmo malo aplauza za Hervina. Večerni zvon. Večerni zvon, tak mnoga do na poditom. O juni dniach, kraju Bravo, Hervin, evo roka. Si poskušal že iti v Nashville s kitaro, zelo kavbojsko zveniš? Ja, sej, jaz bi rad šel, ampak nekako... Nimaš cajta? Ne, bo treba tudi premagati strah pred letenjem z avionom, ja. Ne! Ja, ne. Ja, pa ni problem, Hervin. Kako ni problem? Mi te bomo dali v slovensko politiko, tam vsi letijo. A ja, tako? Ja. Boše bi pa šlo, ja. Predno te spravimo v slovensko politiko, te vabimo na odr. Še en velik aplauz za Hervina. Prehodil sem vse poti, iskal srečo sem tam, kjer več ne stanuje, in spraševal sem ljudi. A videl nisem, da srečo v srcu nosiš ti. Danes vračam se tja, kjer je moj dom, tam, kjer stali pa še stoji, in popijem mule tvojem našel bom, mir, ki srce si ga po vseh potek želi. Ljubil sem le dve stvari, kitaro, ki me je na krilih glasbe peljala, a prva si, draga, ti. S kitaro na rami se ti vračam, Emily. Danes vračam se tja, kjer je moj dom, tam, kjer stara lipa še stoji, in popijem mule tvojem našel bom, mir, ki srce si ga po vseh poteh želi. Kjer je moj dom, tam, kjer stara lipa še stoji, in povijem mule tvojem našel bom, mir, ki srce si ga po vseh potih želi, mir, ki srce si ga po vseh potih želi. Njihovedo.
Sej si je. Hvala lepa, Bolunaj. A so v redu? V redu, zelo v redu. Fantje z vsi so tole, draga družba. In jaz vam povem, da fantje z vsi so res eni krasni fantje. Poleg tega, da so doma z dežele, so obredli že pol sveta, med drugim tudi Kitajsko. Edo je bil moj mentor, predno smo šli na Kitajsko, je rekel, Francel, ahtej, tam ni mesa. Mislim. Je tako, ja. Predlagal sem ti, da sabo vzameš vsaj čokolado. Ja. To domačo, našo gorensko. Tista je že do Moskve šla. Ja, ja. Pa kakšne buče treba sabo. Dobro, tam smo jedli buče. Buča je bila z mano. Jaz sem v glavnem buče jedel pa čokolado, pa banane. Ker tam je kitajska hrana res ni uhajala. Ne. Ne, žal ne. Ampak Kitajcem pa muzika zelo. Ja, to pa zelo. Sploh, kar se tiče baritona in harmonike, ki jo pač tam ne poznajo. Kombinacija. Tiste pa v redu stvar, tako, ja. Tudi drugim, ne. Tako. Edo, vi ste obredni tudi sicer. Pravzaprav lahko rečemo, da igrate zadnjih 5 let šeli mejhen več v Sloveniji, prej pa večinoma nemško govorno področje, pa gor čez mejo. Ne, vse skozi smo bili v Sloveniji, večina, precej smo bili tudi v Avstriji, Nemčiji, Italiji, drugače pa kar večina bolj v Sloveniji, tako, ja. Pri nas smo te ovce, te igrali obletnice, veselice, pa te zadeve. Pri nas jih več postara. Gor so pa te žihnenja in te zadeve in tam je tega precej več tako ob nedeljah in take zadeve, tako da ja. Naš tale ambient je v redu. Super je, super. Tukaj sem že enkrat bil, tudi seveda z radijom Veseljak. Aha, tako. Takrat smo tukaj tudi uživo nastopali, tako da res tukaj ta ambient mi res všeč. Odlično. Hrana in vse, tako da super, odlično. Super. Super gostilna pri Francelnu. Fantje z vsi, povej, kako imate zdaj plane vi. To ne, skos nekaj snemate, delate, ampak na festivalah vas pa kar nekak ni več videti. Ja, nedolgo nazaj smo spet izdali na novo ploščo, to je že četrta po vrsti. Zdaj po festivalih pa ne vem, mislim, da smo že mečken starejši, malo smo že plešasti nekateri, a ne? Recimo. Da, dober, ampak ni pa še povsem izključeno. Aha. Ni še povsem izključeno in če ne bomo kakšen festival zapasov, zadišel, če bomo imeli dobro skladbo, se bomo verjetno tudi prijavili. Mi bi morali organizirati festival uveljavljenih ansamblov, ha? Ja, mislim, dobra varianta. Dobra varianta, veš, Franci, da se sam super. Ta star ansambli izberejo, pa da vidimo, kdo kaj, ne? Tako, ja. Super. Da ne bomo tam mladim odžirali kruha. Tako, tam mladi naj se poskusijo po svoje, mi pa po svoje. Tako je. O čem najraj prepevaš? Vem, da imate pesmi od do pravzaprav vseh slovenskih izvajalcev in avtorjev, ampak kjer je tista tematika, ki ti nekak najbolj pri srcu leži, oziroma ki jo spevko najraj obredeta? Ja, jaz bom tako rekel, ne, najbolj fajn je prepevati tisto zadevo, ki si v bistvu sam spomniš, a ne, v bistvu napišeš. Ali pa zdaj zadnje čaše imamo recimo z Vero Šolinc zelo dober sloh. Jaz si na široko opišem, kaj bi želel imeti in to ona lepo spravi potem v verze in to potem pisem čutiš in to je tisto ta pravo in to je pa pač najraje v ljubezni, v naših lepih ribih in te zadeve. Malo sem še študiral malo na morje in to in na barke. Čak, meni je Vera pravila od enega. Z tvojega konca, ki je gor tam za unem mlinom, eno črnolasko nekaj usvajal, pa to tvoja, mislim... Ali pa črnolaska sploh omenjena? Se ne vem, tma je bilo mende, ne? A ja, pa je bilo lahko tudi blond, ne vem, nisem čest prepričan. Prav, jaz, Edo, ti priznam, da ne bom razpredal, kaj vse vem, ne, ker je boljš, ne, kaj veš, ki otroc gledajo, ne? Tako je. In nerodno je, če bi te klicali jata. Tako je, ker moj otroc vejo, kdo je ata, a ne? Ja. Če se še kaj še pojavil, bo ne bila fajn. Ne, sploh v tej situaciji državni, ko te pomoči, ne? Ja. Bi človek rekel, socijal... Vse bolj upadajo. Ja, upadajo, ne? Ja. Se ne splača biti več ata. Včasih z tega naslova lahko se kaj zaslužil, a ne? No, zdaj se biti ata več ne splača biti. Tako. Dobro. Jaz predlagam, da nam kakšno še zaigrate. Dobro. Prav. Bomo. Pa z veseljem. Eno po domače, fantje, z vasi. Hvala lepa. Dva kmeta gorinska trmasta, nekoč za gosta se krikala, pa eden je prehudovski pil, hudič naj zame ta gost zaklil. Zares je peklinšček pripršal, prelipi gost si na hrbet dal, in z njim je proti goram zdrvil, od groze kmet je on. Skoraj bi žih odnisal ga, takrat od svitega Jakoba, mogoč
pomoč ja zaplatę. Z predvora rodnega tja hitim, da mir in veselje doživim. Zaplata travnata, planina življenja si mojega, kočolarja si prevzila me, ko fanče s pobočje sem vodil tekle. Zaplata, zaplata, ti meni postala si del srca in gledal bo sončen tvoj obraz na kraj, kjer zavidno spal bom jaz. Kmita gorinska trma sta, nekoč za gosta se krigala, pa eden je prek hudonski pil, hudič naj zame ta gost zaklil. Zaris je peklišček privršal, prelipi gost si na hrbet dal in z njim je proti goram zdrvil, od groze kmet je onemil. Zaplata travnata, planina življenja si mojega, kočolarja si prevzila me, ko fanče s pobočje sem vodil tekle. Zaplata, zaplata, ti meni postala si del srca in gledal bo sončen tvoj obraz na kraj, kjer zavidno spal bom jaz. Sedil srca in gledal bo sončen tvoj obraz na kraj, kjer zavidno spal bom jaz. Rancel vidno rad povabi, konec tedna igrat in pi. Agrotech Vrbek, generalni uvoznik za traktore Impodan in Agrifarm. Prodaja in servis kmetijske mehanizacije ter rezervni deli, Agrotech Vrbek pa je zanesljiv partner v kmetijstvu, vinogradništvu, sadjarstvu, komunali in industriji. Več na www.agrotech.si. Vrtni center in cvetličarna Kerin Krško. Na lokacijah Krško in Senovo, na svet in ponudba za cvetličarstvo, darilni program, žalne dekoracije, vse vrste substratov in cvetja za zunanje gredice ter rezanega cvetja za vse priložnosti. Obiščite vrtnarijo in cvetličarno Kerin in se prepričajte o bogati ponudbi. Nič 7 490 25 60. Kerin Krško. Foto Molan Brežice. Klasično fotografiranje, digitalna fotografija, studijsko fotografiranje, terensko fotografiranje, prodajni program in darilni program. Foto Molan, NIT 7 49 69 676. Več na www.fotomolan.si. Kirurgija Volovec v starem mestnem jedru Brežic, www.aamv.si. Laserski posegi, vseh vrst estetski posegi, polnila botoks, kemični peeling, pomlajevanje z lastno plazmo, odstranjevanje celulita, različni tretmani za pomlajevanje telesa in radiofrekvenca. Naredili bomo vse, da si boste všeč. www.aamv.si.
Prodajni center Kmički stroji Škofja Loka. Celoten asortiman strojev za gorske kmetije vrhunskih znamk: Kepel, BCS, Beliči in Rossini, Cecato, Mora, Masio, Gaspardo in drugih. Velika zaloga rezervnih delov za kmetijske stroje vseh tipov, pa tudi rabljenih strojev. Akcije in ugodne cene samo v prodajnem centru Kmički stroji Škofja Loka. Več na www.kmickistroji.si ali na telefonu 04 51 24 220. Kmetijska apoteka Krško. Steklena embalaža, baking box embalaža, pet embalaža, laboratorij za vino s svetovanjem in enologijo, vse vrste škropiv, čebelarski oddelek, zastopstvo za vetropak in rapak, več pa na www.steklenice.si. Pokličite 07 49 25 255. Kmetijska apoteka Krško. Kovaštvo Pečnik. Umetno kovaštvo Pečnik. Dvorične ograje, balkonske in stopnične ograje, kovinska vrata in unikatni izdelki starinskega izgleda. Kovano, trajno in moderno. Več na www.kovaštvo-pečnik.si ali 041 211 064. Vse za streho. www.strehe.si. Strešniki, strešna izolacija, strešni dodatki, strešna okna, kleparski izdelki, Krnc Tomaž, SP, Ledina 1, Sevnica. Telefon 041 427 084. Z nami so Bramak, Gerard, Tondak, Velux, Esal Ankovo in drugi. www.strehe.si. 041 427 084. Vse za streho. Največji proizvajalec pirotehničnih izdelkov v Evropi. Najdete nas v Kulandi Krško, odprto v sedmi leti. Pri nas se prodaje pirotehnika, ki jo lahko uporabljate skozi vse leto za rojstne dneve, zabave, poroke ter javne prireditve. Največji mojstri pirotehnike v Evropi za velike ognjemete na javnih prireditvah, praznikih in ostalih priložnostih. Odrska in ostala scenska pirotehnika. Les Proma DOO Krško. Pokličite 06 81 56 455. Pevice okna, vhodna in garažna vrata ter senčila. Rajmax Kozje. www.rajmax.si. Telefon 03 80 90 495. Akcija brezplačna montaža pevice okna in vrat za naročila do konca februarja. Profesionalnost in kvaliteta. Povsod po Sloveniji. Rajmax 03 80 90 495. Safari, trgovina s tekstilnimi izdelki na Vidmu v Krškem, bombažne majice, kavbojke, jakne, srajce, krila, predvsem domačih proizvajalcev. Oblecite se športno elegantno v trgovini Safari na Vidmu v Krškem. Safari. V starem mestnem jedru Brežic, gostilna in pecerija Santa Lucia, opremljena v baročnem stilu. Nudimo divjačinske in morske jedi, pa z gobami in tartufi, pice iz krušne peči, solatni bar, malice, kosila in še mnogo več. Obiščite Santa Lucia Brežice. Več na spletni strani santalucia-brežice.com. Vila Silva Maria v Pišecah je nova podružnica hotela Krona Domžale. Sedem udobnih apartmajev, ogrevan plavalni bazen s plažo in rajskim vrtom v čudovitem mirnem okolju Pišec v bližini Čateških in Atomskih toplic. Pričakujejo vas v prelepih Pišecah. Dobrodošli! Rancel vedno rad povabi, konec tedna igrat in pi. Draga družba, mi se imamo tako lušno, neverjetno, hrta z Koroške, ruta pršo, da nam bo eno zašpilov, Marjan Smode. Širnega morja, viva da življenje, tele kapljica. Sanjava, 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 o deželi brez prepirov in gorja. O deželi, kjer se smet več ne preliva v suzi, popeljal te bom tja čez travnike. Muzika.
stopim u bilem snigu, na obrazu slit suza. U te noći je spomin da si očla. Lesne žinke se igrajo, me vedo za naju dva. Da očla sva, nič ne slišijo srca. Za naju pomrat bo vidno cvetila, zato se nasloni na mi. Tako ljubezen, ki svojo skrila globoko, globoko v srci. Za naju pomrat bo vidno cvetila, zato se nasloni na mi. Tako ljubezen, ki svojo skrila globoko, globoko v srci. Sem se v ogledalo, prijel se za obraz, rekel, kakšen je ta svet, kakšen je ta čas. A si bogat ali ubogat? Imaš nebes in tvoje rok, nad njimi se je srečo ali jo. Preliva v suzi, kjer pompejo te omdja, čez travnike. Kjer pompejo te omdja, čez travnike. Kjer pompejo te omdja, čez travnike.
Draga družba, kaj ne rečem druga? Kato, da sem vesel, da je dol ta pršo, pa nam je ene dve zapel, ja. Pa da vas zdaj mehno popravil, a ne? Jo, imamo kjero rekel. Imamo kjero rekel, a? Vredo. O, vredo. Bo. Marjan, povej, ja. Kaj pa mrtva reka, je že živa? Ja, zdaj pa živa. Zdaj pa živa, jo, a? Teče. A? Teče. Povej, Marjan, še vedno, kamorkoli prideš, kitaro vzameš, kitara je itak edinstvena, ti jo boš mogel enkrat dati na dražbo, ker ta zna biti zelo veliko vredna. Ta te pravzaprav spremlja celo življenje. Pa težko povem, če je ne držim za vrat, no. Mislim, res, ko smo pa skup, smo pa tak... Ta ampak veš kaj, če bi tebe kdo zdržal za vrat, ne, tako, ko se je v gostilni zgodil, če jaz ti povem, kaj ti, za šankom kršen ga tok za vrat zagrabi, da tudi pet ne more. Je bezara, ja, jaz sem jo lepo navadil, zdaj že to klete, da zdaj pa že redam kar navajena. Je že kar navajena, ja, mislim, da, zdaj pa da že ne tem, ko diha. Ja, ja, da malo bo na, ja, da ne moraš kar nekaj včas. Zdaj lahko pozdraviš na Koroškem še svoje prijatelje. Čau. Evo, lepo na Koroškem je fajn, vroče kot tudi tu, tako da ni velike razlike. Lepo se imamo, punce so fajn, mi smo fajn. Vi ste fajn zato, ker so punce fajn. No, drugače vi ne bili fajn. Tako, ja, kar je res, je res. Marjan, kaj pa poleg mrtve reke, recimo, katera je tista še največ, pa Jožice vrda, verjetno, ne, ki hočejo imeti, ko prideš? V goste. Slišam, da hodeš po 50-letnicah, na ohce ti hodeš gostiti in vse takle. Je kar nekaj, no. Razen teh dveh so še potem, da odhaja še Belinda, še pomahal niz roko, solze matere, zapoje še pesem zame, stari muzikant. Ja, zdaj si boš nastavil 5 CD-jev, ne? Kar nekih je, ne? Ja. kaj prenovljeno, kaj drugače? Ti kaj še dan žma takratnega leta ni všeč, pa ga boš zdaj predelal na novo? Nekatere ja. Jaz sem naredil vmes v tej moje krč zdaj že do dolgi karieri, naredil ne dve plošči, ki mi nista zelo všeč in smo jih pa predelali, tako da smo naredili zdaj nove priredbe in so pa zdaj tak zvenijo, kot morajo. Z narodno zabavnimi ansambli tudi sodeluješ? To je res, pravkar smo posneli mojo Ne odhaja še Belinda za skupino Spev. Trenutno snemamo Mrtvo reko, Valček Mrtvo reko z mladimi Dolenci. Odlično. In mislim, da bom kar naredil vse svoje uspešnice z slovenskimi najbolj znanimi z narodno-zabavnimi skupinami, kar bo spet nov izziv. Odlično. Kako na to gledajo ansambli? Zelo lepo. A res? Ful lepo, ja, ja. Zdaj se še dogovarjamo z Modrijani, upam, da nam bo tudi tam ratalo. A čaki, ti boš pa imel narodno-zabavno nošo? Ne, to ne. Jaz bom jaz. Ampak z mano bojo pa skupine kot so, se pravi, nekako bomo združeni v eno ekipo in to bo zelo, mislim, jaz sem zdaj zelo presenečen, skupino Spev, ko smo naredili Ne odhaja še Belinda, je zelo lepa, no. Mislim, lepo zveni. Ti je všeč? Ja. Bolj kot tvoja? Kaj pa vem, no. Dobro, povej mi, tako leti v gostilno, vem, da po Koroškem imate to znano, da se zvečer mečka ne dobite. Absolutno. Ja? Kakšna taka užgete? Tudi, res? Na Koroškem je lušno. Ja, kakšna tako zgodbo veš z Koroške, ki bi bila zdaj zanimiva za naše gledalce? Te zgodbe je zelo veliko, ampak večina ni za javnost. No. Ne? Ne. Ne. Sosedeva Micika pa tole. Ja, pa Jožice pa to. Jožice je zdaj malo starejši, zdaj žena, ampak je še prav lušna. Ja, res? Ja, še fajn punca. Ja? Ja. Še kar pomiva. Ja, sam bom frajer, pa tudi ne da več mera. Ne? Narodna reč. Ja, na sej, vse to te razumem. Tisti, ki bi radi tvoje stare uspešnice na CD plošči, ki takrat še CD-jev ni bilo, kaj lahko naredijo? Jo, išlo je, zdaj izhaja serija mojih plošč Best Of, to so kompilacije vseh teh pesmi, oziroma teh najboljših uspešnic. Najlepši. Ne, ja. Pač tudi, so tudi na njih so tudi pesmi, ki niso morda le tako opažene, so pa lepe in prave in smo se odločili, da jih bomo dali gr in bomo izdali kar 6 oziroma 7 teh CD-ev, kjer bo to odbrano, izmed teh 20-ih, ki sem jih izdal. Boš pisal tudi glasbo in tekste za narodno zabavne ansamble, ko boš v penzi? Ja, jaz delam vse, jaz glasbo ločim samo na dobro in slabo in imam zelo rad dobro glasbo in to vse zvrsti in njih ful uživam. Odlično, odlično. Prav. Evo. Mi imamo radi tiste muzikante, ki delajo, pa tiste, ne, ločimo samo na tiste, ki delajo, pa tiste, ki ne delajo. No, vem, da ti si deloven, no, pa pridem. Zato zagrabi, za trenutek zagrabi za delo in nam eno odigraj. No, evo, da slišimo, kaj se bo zgodilo. Marjan Smode. Čisto
lepen po svet. Zato sem si našel v vrati eno špranco in kukal veselo skozi njo širni svet. Sem rasel in z mano je rasla tuč pranca, na vratih v bloku čečov je deset. Sem zvedel, kaj delajo fantje dekletom, včasih jih peljejo z grivom oklet. Prešprance ni veselja, brez nje se več ne vid. Prešprance bil bi prazen in žalosten ta svet. Prešprance ni veselja, brez nje se več ne vid. Kje France plavša Micko in kje sem bil je skrit. Sam jaz čas kukam pa škili, spoznal sem tu drugi, dot gledajo svet. Ali sem razumel izbirčnih patronov, ki rabijo okno, da vidijo dan. Kdor ni zadovoljen, tudi zdrav se noš pranco, si je ne zasluži, ta naj bo kar sam. Na morju sva se srečala, na poti z morja sva pobrala eno štoparko in mi je rekel prijatelj, tole bi bile pa dobre fešte. In tako so nastale fešte. Corrado in Franci, spevko Anito. Žele. Punce delajo tam vse, kar ne bi smele, da bogate fante za sebi ujele, svoje slike vse na Facebook so pripele. Ne soseda je prepričevala, da še mene bi na Facebook dala, da bi s kakšno lušno se spoznala in da nivo skupaj bi orala. Sem frajer glavni in debeli, šečkam punce v Facebookovi deželi. Naj bo blond ali poštrihana, moja je prijateljca Facebookova.
sem objavil en oglas, prodajam drva, če bo hudo mraz. Sprašujejo me, kakšna so drva, sem odgovorim, da so Facebookova. Soseda Micika bi se tudi rada grela in počela z mano vse, kar ne bi smela. Ne zanimajo, po koliko so drva, saj moja je prijateljca Facebookova. Zdaj sem frajer glavni in debeli, šečka punce v Facebookovi deželi. Naj bo blond ali poštrihana, moja je prijateljca Facebookova. Človek ne verjame in Facebookov le vsakega vzame, da polajka med prijatelje doda, če tudi je bunko in če ga ne pozna. Jutri zjutraj vam kaj lepega napiše, morda pa Mici, ko sosedovo nariše, a še danes vam vsem na zid napiše, ne verjemite, da jaz Facebookov nisem. Zdaj sem frajer glavni na deželi, šečka punce v Facebookovi deželi. Naj bo blond ali poštrihana, moja je prijateljca Facebookova. Naj bo blond ali poštrihana, vedno rad povabi, konec tedna igrat in pi. Agrotech Vrbek, generalni uvoznik za traktore Impodan in Agrifarm. Prodaja in servis kmetijske mehanizacije ter rezervni deli, Agrotech Vrbek pa je zanesljiv partner v kmetijstvu, vinogradništvu, sadjarstvu, komunali in industriji. Več na www.agrotech.si. Vrtni center in cvetličarna Kerin Krško. Na lokacijah Krško in Senovo, nasvet in ponudba za cvetličarstvo, darilni program, žalne dekoracije, vse vrste substratov in cvetja za zunanje gredice ter rezanega cvetja za vse priložnosti. Obiščite vrtnarijo in cvetličarno Kerin in se prepričajte o bogati ponudbi. Nič 7 490 25 60 Kerin Krško. Foto Molan Brežice. Klasično fotografiranje, digitalna fotografija, studijsko fotografiranje, terensko fotografiranje, prodajni program in darilni program. Foto Molan, NIC 7 49 69 676, več na www.fotomolan.si. Kirurgija Volovec v starem mestnem jedru Brežic, www.aamv.si. Laserski posegi vseh vrst, estetski posegi, polnila botoks, kemični peeling, pomlajevanje z lastno plazmo, odstranjevanje celulita, različni tretmani za pomlajevanje telesa in radiofrekvenca. Naredili bomo vse, da si boste všeč. www.aamv.si. Prodajni center Kmečki stroji Škofja Loka. Celoten asortima strojev za gorske kmetije vrhunskih znamk Kepel, BCS, Beliči in Rossini, Čekato, Mora, Mašio, Gaspardo in drugih. Velika zaloga rezervnih delov za kmetijske stroje vseh tipov, pa tudi rabljenih strojev. Akcije in ugodne cene samo v prodajnem centru Kmečki stroji Škofja Loka. Več na www.kmetskistroji.si ali na telefonu 04 51 24 220. Kmetijska apoteka Krško. Steklena embalaža, back in box embalaža, pet embalaža, laboratorij za vino s svetovanjem in enologijo, vse vrste škropiv, čebelarski oddelek, zastopstvo za vetropak in rapak, več pa na www.steklenice.si. Pokličite NIC 7 49 25 255. Kmetijska apoteka Krško.
Kovaštvo Pečnik. Umetno kovaštvo Pečnik. Dvorišne ograje, balkonske in stopnične ograje, kovinska vrata in unikatni izdelki starinskega izgleda. Kovano, trajno in moderno. Več na www.kovaštvo-pečnik.si ali 041-211-064. Vse za streho. www.strehe.si. Strešniki, strešna izolacija, strešni dodatki, strešna okna, kleparski izdelki, Krnc Tomaž, SP Ledina 1, Sevnica. Telefon 041-427-084. Z nami so Bramak, Žerar, Tondak, Velux, Esal Ankovo in drugi. www.strehe.si. 041-427-084. Vse za streho. Največji proizvajalec pirotehničnih izdelkov v Evropi. Najdete nas v Kulandi Krško, odprto v 7 leti. Pri nas se prodaje pirotehnika, ki jo lahko uporabljate skozi vse leto za rojstne dneve, zabave, poroke ter javne prireditve. Največji mojstri pirotehnike v Evropi za velike ognjemete na javnih prireditvah, praznikih in ostalih priložnostih. Odrska in ostala scenska pirotehnika. Les Proma DOO Krško. Pokličite 06-81-56-455. Pevice okna, vhodna in garažna vrata ter senčila. Rajmax Kozje. www.rajmax.si. Telefon 03-80-90-495. Akcija, brezplačna montaža pevice okna in vrat za naročila do konca februarja. Profesionalnost in kvaliteta. Povsod po Sloveniji. Rajmax. 03-80-90-495. Safari, trgovina s tekstilnimi izdelki na Vidmu v Krškem, bombažne majice, kavbojke, jakne, srajce, krila, predvsem domačih proizvajalcev. Oblecite se športno elegantno v trgovini Safari na Vidmu v Krškem. Safari. V starem mestnem jedru Brežic, gostilna in pizzerija Santa Lucia, opremljena v baročnem stilu. Nudimo od divjačinske in morske jedi pa z gobami in tartufi, pice iz krušne peči, solatni bar, malice, kosila in še mnogo več. Obiščite Santa Lucia Brežice. Več na spletni strani santalucia-brežice.com. Vila Silva Maria v Pišecah je nova podružnica hotela Krona Domžale. 7 udobnih apartmajev, ogrevan plavalni bazen s plažo in rajskim vrtom v čudovitem mirnem okolju Pišec v bližini Čateških in Atomskih toplic. Pričakujejo vas v prelepih Pišecah. Dobrodošli! Franca vedno rad povabi, konec tedna igrat in pit. Predolga moja je kuhavnica, tu pa še ni vse, samo da će bulca se ti ne zažge. Kuhaj, mešaj z mano ti, meša se v obe smeri. Kuhaj, mešaj z mano ti, če bulca tvoja mi diši. Kuhaj, mešaj z mano ti, meša se v obe smeri. Kuhaj, mešaj z mano ti, če bulca tvoja mi diši. Dobri gospodini, meso kar dvigne se. Praviš, da bi z mano rada kuhala, kaj če predolga moja je kuhavnica. Tu pa še ni vse.
srca moja. Se ti mešaš ke tukaj mešaj z mano ti meša se v obe smeri tukaj mešaj z mano ti čebulca tvoja mi diši tukaj mešaj z mano ti meša se v obe smeri tukaj mešaj z mano ti čebulca tvoja mi diši. Draga družba, pred televizijskimi ekrani, v naslonjačih, foteljih, za pečjo ali kje druge. Takole smo snemali z našo ekipo, ekipo Video Signal, vse tele naše oddaje, gostilna pri Francet in tudi v nadaljevanju jih bomo. Da vidite, kako gre in da vidite, kako luštno se imamo. Sem prepričan, da bomo se imeli ves čas lepo in luštno. Tudi ta večer se do konca še dobro imejte in se vidimo prihodnič. Živjo! Včeraj res je bil en krasen dan, zgodaj zjutraj šla sva v Ankaran. Pa sem kmalu jaz postal zaspan, greva leža na plažo v Piran. Sonce res prijetno je sijalo, meni pa se čisto nič ni dalo. Le v glavi se mi je motalo, kam bi dal zverinico jaz malo. Včeraj sva poskočno se ljubila, zdi se mi, otročka sva naredila. Zdaj me boš pod srcem ti nosila in če slabo leto obdarila. Zdaj me boš pod srcem ti nosila in če slabo leto obdarila. Morje je romantiko dodala, sem te doli na obalo. Ko si pojedla morsko navodalo, meni se v hlačah je mešalo. Se spominjam, ko se je zvrtilo, tik pred koncem se mi je odpelo. Pazi, Franček, da ne bo grmelo, rekla si in že se je začelo. Včeraj sva poskočno se ljubila, zdi se mi, otročka sva naredila. Zdaj me boš pod srcem ti nosila in če slabo leto obdarila. Zdaj me boš pod srcem ti nosila in če slabo leto obdarila. Dragi Franček, saj se mi je zdelo, da boš padal na obliko bilo. Zdaj pa pazi, da boš pravi atro in da nisi moška le copata. Nisem kriv, če bila je polna luna, tudi ona pač bila ni nuna. Je ljubezen ena lušna stvar, škoda le, da spide pred oltar. Včeraj sva poskočno se ljubila, zdi se mi, otročka sva naredila. Zdaj me boš pod srcem ti nosila in če slabo leto obdarila.
copata. Vince da se sprijatelji uside in se vsakim pokramlja. Francer vedno rad povabi, konec tedna igrat in pit. Pevce in pa muzikante v gostilno pr Francit.